Ojoj, plečniki nazaj. Lep pozdrav, nova epizoda Polybridge 2, igrca, ker delaš take mostove, kot je tole, lej, vim, vim, pa čest, ne? Sej veste, zik ste že gledali, če pa niste, pa glejte. Hvala lepo za vso podporo na teh videih, na tej seriji, prosim, pritisnite like, naročite se, super ste, res cenam, hvala lepa, gremo igrat, Big Dipper. A ja, to ogromno žval moramo čest spraviti, odlično. Ogromen materijala, pa nobene podpore od spodi. Pa dober, kva pa je to problem? V bistvu kaj, en... 60 jurjev imam, okej. Čak, ti pol hočeš v meni, da naredim eno tako... A pa čak, Dej mi ga takole, lep... Ne! Dejmo. Kva je bilo to zdaj? Jaz pritiskam, pa ne vem. Aha, in tebe sam sem klale. Pa se pritisem. Kva, Dobar, te bomo malo spremenili, tako, odlično. To bo mostak, ne, sedaj pa naši kaj slavni trikotniki, dej mi to on, dej man trikotnike. Najboljša stvar v toti igrici, vam rečem. Obalo, čak sem ta bager je težek, ne, tako da bomo, ja, bomo videli, pa če ni podpore od spodi, je kar jeba, ti rečem. A dam še od spodi ene trikotnike. Kotnike, pa ja, kaj bi šlo narobe s tem? Meni se zdi, da bo to propadal. Po moji bo to preslabo, ker to, kogar imam jaz denarje, ne verjamem, da bo ta most zdržil to. Lahko pa probamo, ne daš play in... Ja, normalno, most že ne zdrži samega sebe. Čaki, če dam jaz raj ujačane ceste, kaj boš pa zdaj naredil, a? A? Kaj boš pa zdaj, igrca? Jebaj se, jaz imam močne ceste, z jeklom ujačane, kakšen beton. Ok, to je že malo boljš, 67 pot. Bager, pomer se! Bager je malo težek, ne? A, se prav kle imamo problem, aha. To ni dost, dajmo pol še klele raj malo jekla, na začetku pa na konc predvidevam. Kva je skle, ja, oblike, ker to je lepota, pa dej še pol na konc predvidevam, da boš to vse rabil z jeklom. Okej, ja, da, budget je noter, tako da imamo še veliko prostora za eksperimentirati, kaj nač. Je to dost? A ja, spet 100 postov, prav. Kaj pa če mi pol klele? Ne, ja, kako? Ojoj. Zdaj, za kva se kle otrga? Kva naj jaz pol naredim, da se tam ne otrga? A mogoče še kle trikotnike, da se teža prenos, prevaža. Jep, teža se prevaža, ker teža je kot avto. Je to že kaj bolj sluč, bomo videli. To je še slabš, v bistvu. Dej še klej njeklo, pa dej še tukaj njeklo, pa dej še klej je... Kaj pa zdaj, a? A bo zdaj držal jekleni hodiček? Aaaaaa, 800%, super. A zdaj se je pa klej... Čak, zdaj moramo sam še klele malo ujačati, tok da, ne? Kaj, ja. Ja, direkt, tok da smo noter budžeta, v bistvu. Ja, super, do konca. Če imaš nar, ga stroš. Jebo te, bakar, koj kurat moraš na drugo stran od 900 postov in spet bo dol padel, pa ne manj jebat. Ja, to ni dober, ne, to meni ni čist nič všeč, ja, dej mi pol clear, vse v nič. Čakaj se da? A, tole, čak, tukaj, shape, ja, dej mi drugačno, až da je malo bolj... Čak, kva mi ti jebeš, če sem dol bolj zaokrivljen, ali kva? Ja, a moram... ne, daj mi iz od... Ne, drugo... Pa kva je s tabo, jaz hočem od spo... Lega tipa, ta igrca mene je... Lega, kakšen... A, ne, kva, ne, to sem... Ja, pa če hočem! Ja, bom dal pa tako, evo... A ja, a ja, okej, to... Wow, hudo! Kaj pa zdaj? Marš v kurac. Čak, to kde se... Enter. Fill. Ja, tan. A, hudo. Kako ključno, to je dost nizko, daj pa je, ja, tako, daj, to je perfektno. To bo super, zdaj pa imamo, aja, čak se to je že, čak to je že ta ujačana cesta, to je dober, to je začetek. Okej, zdaj pa je plan, da bom jaz dol z mosta skočil, po moje, da je to najlažji plan. Tri odkotnikov, mi imamo klele vrv, kabel vrv, ropal vrv, kabel se bolj raztegne, a ni po moje, da zdrži, da prenese več teže, kabel, recimo, da je kabel. Imamo s kablom probati, okej, kabel, prva stvar ta del kle ojačati, ker se itak odtrga.
Zdaj imamo tukaj kabel močnejši les, ne vem, je dražji, ampak upajmo, da je močneje. Kaj pa če še... A ja, to lahko kar celo pute... Mater, kabel je pa dober. A to lahko pol kar... A to je zdaj... Ja, ko je kurac? Če sem klepar vezu za... A to ne moraš kar tako? Bom pa razdelil kabel, pardon. Več konektorjev mora imeti, veš, da lahko kabel s kablem skonektam. Imam jaz dost znarja, recimo da imam. No, zdaj mi pa... Ja, neki ta... Aha, bungee jumping bomo naredili. Mrežo kabel... Se to dela, ne? Marta, to je res drag špasej. To je Spider-Man, jaz sem ti tukaj, Spider-Man. A to je, deš še to, pa deš še... A je to sploh ne drži ta vrv? What the fuck je to zdaj? Dobar, dej klejno jeklo vjač. Je pa pa... Kar da jeklo, ne vem model. A veš česa klej ne zastopam, kako te kapli dela karkol, ali kva je? Jebaj se most, ne moramo klej ali di ubijat zdaj. Aha, Srbi to. Uiiiiii, pa ga damo tako. Uiiiiii! Zang, okej, to imamo. Ok, to drži, vidiš, stari, what the fuck? Sam ujačal na cesto sem dal pa bolj zdrži, kot kar prej most za 60 jurjev, what the fuck? In kako naj zdaj sam ta del kle ujačam? Ne vem. Bomo pa od spod ujačal, mogoče je to naš moto, od spod in ne z... A ja, ker se bolj upogne dol, ne, in pol... Ja, ja, se vem, ja. Jaz se sam tu lažem, ja, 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 to tako mora biti. A je to že tako bolj močno? Daj pa iti na skujševanje, ti bagar kurš, dobar. Dobar, smo že bliži. A klej počal, v redu. V redu, prav, ti sem poč, okej. Daj zoom in, pa čim bolj bliži, ne vem, a to... Pa ja, no, daj... Pa ja, no, zakaj pa ne? Pa ja, zdaj ne vem, kva delam. YouTuber in ne vemo življenja. Pet mal niž, ja, to vidiš to. To bo dober. Jeklo. Kaj pa zdaj, zdaj už pa držu, kurac en. Mislim, most, ne? Ja, most, bravo, bagar pridens. A se to bo pipnel, kle? Ok, procenti so v redu. Ping. Zdaj pa samo prvo pa gaz gor, kurba, še en. Gdejmo, 4x4. Rini gor. Oh, yes. Uspelo. A je to uspelo. Pius, dober bagar, ne? Gre, kar gre. In kaj si ti kle pršu delat? Delma ten sam uazo. String Theory. A ni to un Sheldon Cooper iz Big Bang Theory, isto String Theory, pa... Ja, tako, 21 jurjev imamo sam, a samo za ta ogromen nakladač, ta težak svino. Kva ptirati z enega konca do drugega? Aha, okej. Dajmo pol začet ri... Po... Reinforce Road, okej. Kle imamo za kabel, da ga napelaš. Okej, okej, daj mi pol klelej tako... Ne, a to daš na sredina, to daš na začet... Kje daš? Pa mi daj kar klelej raj. Ja, daj mi klelej enega, pa klelej enega, tako. Pa kar poveči, kar ujači, jaz imam dost narja, recimo, ne. A to... Ja, ja, to drži, ja. Ja, ja, je kar zdržal. Okej, zdaj pa damo še, recimo, gor tri kot. A čez budžet smo že, a tako. Pa pa dej to malo zmanjši, kle dol, tako. In nimam več lesa, aha. Dobar. Ne ujačan v cesto? Kako imajo oni mosti, to moramo prav un, a veš, motivacijo od mostov, ki že obstajajo, ne. A što imajo, a nimajo na začetku pol... Ja, kukar un London Bri... Aha, ja, ja, jaz vem, kaj brbljam. Ok, to imamo in to kle pač poveža s kabli. Ajde, recimo, to je že prv del most, tako. In to zdaj drži most. Damo trikotnike in... Kako imam jaz te trikotnikov? Tok, to je vse trikotnike, ki jih imam. To je vse trikotnike, ki jih imam. Jep, to je moja sloveščina, brate. Pa da, to pa če nam narediš trik. A to bo? Aj, aj. Aj, aj, aj. Ne, ni bilo. Dej mi še en štrik, mogoče je bil to problem. Kaj pa sedaj? Zdrž, prosim, vem, da je težak, ali upri se. Što je na 90%, ampak konač, tovornjak je prišel domov, ali karkoli je ta žval. Ugret je, znikar gre. Dobar je, možgančki že delajo. 3-4, doubling down, 37 jurčko. O moj bog, tega rabaš pa velik. Najprej gre ta, po gre B. Aha, po se mora dvigen, da gre ta ladja čez. A mi sploh rabimo hidrauliko narez, aloh? A ja, ki mora to zvezdico pobrati. Ja, rabimo hidrauliko narez, ja, ker, okej. Okej. Ten.
To so besede, ker jaz ne vem, kva dela. Tep, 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 okej. Okay. Imamo neki tazg in ta del se gor dvigne. Ta tukaj, tkle se loč. In pa hidravlika to dvigne, ne? Sam ne moreš da... Čak, to moram gor, se pravi, od gor mora biti hidravlika. Ja, jaz vem, kva... komentatorstvo odpovedalo. Naši trikotniki, geometrija rešuje življenje. Čak, se to je tako, ne? Ta del ne sme biti povezan, ta del je pa loka. Ta del bo kle na meru stav, ta gre pa gor. In pa moram dati sam klele hidravliko, ja. Ja, da se skrčim... Na vem, dajmo probat najprej, pa bomo pol ugotavljali, kva jaz kle delam. Enga kle, pa daj poveš. Ko imam jaz še denar? Evo še imam denar, daj pol še kle skonektaj, recimo. Zank pa zank, tako, malo treba ojačit, vedje. Z jeklom ne moraš iti nikol na robe, sit. Zaenkrat držimo, res da plava, ampak drži, bogi jeklo. A to... Okej. Ta gre k na čez in gor, to je v redu, za tega se nisem nikol bal. Zdaj se bojim. Ha? Aja, pardon, čaki malo, ta del mora biti povezan, ne, joj, dej pol malo bliži, a glih tok, da, no, pet malo sem, no, dej pri, ja, zdaj pa bo, ta gre mem še lažji, še bolj ujača, in z... deva, a to se dost dvigne, ladja ne, oj, kurac pa podmorenca, ne, a to, ja, a kaj če nam klepol še to hidravliko? No, pejt malo hitrej, prosim, in zdaj se dvojno skrč. Dej, zang, zang. Umaknem se pod moren, a to je zdaj. Prosim, obdrž se, sorry, kabel. Se prav ne vidim, a bo šlo en... Oh, glih za glih. Paj, pod morenca, predober sem zate. Luzeri. E, čak, zdaj mora to delati, zdaj to je pa lahko, ne, ta gre v easy, man. Lahko zmagoslavje? Zlomagoslavje. Bam, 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 bam. Da, konc mano. Top 43 postov. Ja, za 7 jurjev je naredil most. Dej, ne gulfej. Kaj semi... Ja, semi slope. Ta hudič more kje gor. Ta tanker, mislim. Like and subscribe. To zgleda preprosta naloga, ne? En ra... O, moj... Bog, to je pa kar dolgo. Kaj neč, trikotniki, ja. Jaz sam rečem velik trikotnikov in noben klanec nas ne ustavi. Moto Jožeta Plečnika. No, to je že začetek, tako. Pa dajmo še od spot enega, ne, kaj tale tanker, turnaker s tankom je težek. Okej, to imamo, a lahko zdaj nekak, zdaj pa še samo malo jekla rabimo, pa bomo videli. O, moj bog, to tako na nas držal, že vidim, ampak ajde. Aha. No, super, sam da smo noter, budžeta, most za enkrat sti... To se vse prehitro zgodil, kaj se je zgodil, jebem ti hitro ostri, okej, kje je bil problem? Ti greš gor, priden gre gor, okej. A, tukaj je problem, ha? Kaj pa zdaj? Kaj pa zdaj ti rečem? A ti naredim še tako, ha? Ha? Kaj pa zdaj naredil model? Zdaj už tudi počel jeklo, ne, ne bo, zdaj už delo, zdaj pa bo. Zdaj sam išče z šipke točke skos, ne? 95 postov. Dobar je, klej je najbolj ojačen, klej bo problem, kaj tole malo preuskup. Jep, jep, vedel sem, malo preč je bilo skup in vse skup propad, ne, dej bolj narazen. Kar orang narazen, pa dej tukaj kabum jeklo, a? A? Zdaj boš pa gor pršel, lezi, mravljica moja, lezi. Koničnik, domov, bencin dostavljen, dejmo še eno, rock skipping, prosim, pa ti razzel od me, a jaz sam 12 cest imam, pa bom mogel, o moj bog, ne, mi spet odbija, no pa se malo poigravamo, kje ti prletiš, da vem, kje je progo začet, zang, a že kle na začetku dol padaš, dober, kaj pa če mu jaz malo več udriv naredim, najprej, aj, če ima kle že klanc, da greš še malo več močine, pa kle le malo na gor, tuk da se bolj odbije, mičkino, aj, dejmo, recimo, da, a rabim dati jeklo ali les? Jeklo, les, leseno jeklo. To je pa malo preveč jeklo, ani. A to zdrži njega. Hopla, pojdi. Hopla. Uiii.
recimo. Aha, klele nekje, recimo. Okej, okay, se pravi, kaj, a ja, čak, najprej moram, a z jekla, a dam jekla spet, jekla, recimo. Cesta pa... To je cesta, odlično, Nik, to je cesta. Ko kraveš ti ceste, ma dejmo še kle za eno, pa mo videla, pa porušam ali ne, pa dej mi kle eno jeklo. Pojdi, skoč in, direkt, sam čez padu, ne? Ja, hop! Našo kurac, da ti ga jebem, dej mi en trikotnik, le, recimo. A to bo pomagal, a bo dost ujačanja. Model, daj mi še njeku. Kaj, a-a? Kaj, a-a? Pa daj tega unič, pa daj iz tega zang zang, pa tako. A? A? Kdo je geni? Jaz. Šu kurac. Tararam param. Aha, zdaj bolj, ker lahko enem šu... Jep, zdaj bo, zdaj bo. Zdaj bo, trdno ko baton, jeklin. O, dejansko. Zdaj prav, zdaj hopla. Hopla in kle moram še spet narediti. Čak se prav, kle začnemo, kle damo en tak lušten jekuček, ne pa ga zang... Pa lahko še malo, ali šli? Ne? Pej še malo bolj levo, tako. Gang, gang, malo večji naklon, jaz ko ugibljam kle, da je kar nor, aj bomo videli, če to rata, čak zdaj moram ga tega sem še malo ujačat. Ja, ja, les za zmag, mrš les je kurac, ti rečemo, moj pa sam jeklo uporabil, če to nič kle ne dela. Sam jeklo naša rešitev življenjska. A imam jaz dost narja sploh. Zaenkrat sem šel v budžetu, kaj pa zdaj, mrš glih preveč, no? Pa pa dej tega stran, ajde, a to bo, drži, drži, kje si avto? Hopla in hopla. Mrš, kaj klen, da ti poč. In kako naj te ujačam, če nimam denarja? A to kaj nared, ja, to je tudi če preveč budžet, fajn. Jep. Ja, če ta, ja, dejmo, to je bolj, to je bolj, kak le je ta glavna ujač, jep, jep, jaz, uiii. A si ti debil, ali kva, kva je zdaj s tabo? Malo da ga bom skrajšil, ajde, mogoče bi to problem. Hop, hop. Poj ladrija, jaz temu rečem, ne, ja. Kaj pa sedaj? To bo pomagal, ta en kos lesa. Ti bo jebu, ne, vse pa mrš v kurac. Uiii, uiii. Ej, model je pršu, lejka mu je dejansko ratel, to idemo, hopla, hopla, tu če se mo zlom koga briga, ti imaš pospešek in skok in zmaga, prav to, jaz to vzamem, koga briga, če se mo zlomom, pff, pač naši mosti so za enkratno uporabo, jola. Nač ne, to bo pa to za današnjo epizodo, upam, da mi bi video všeč, hvala lepo vsem, ker ste gledali ta video, lep dan še naprej, nikvoga.com, najboljše majice, puloveri in se vidimo drugič, čau, bau, bau, bau.